Dobrodošli v Tivatu. Danes bomo tekli maraton, mali maraton, pa še na štafeto. Na štafeto? Pa smo začeli. Gremo zdaj proti Kotorju iz Tivata. Ja. Pa nazaj proti Tivatu, pa nazaj proti Kotorju. Malo gori dalje bo bali. Torej, prvih 20 km proti Kotorju, potem 10 km nazaj v smeri Tivata in obrat spet v cilj. Prvi vzpon. Danes bo kar razgibano. Ne bo veliko višinske razlike. Se pa skozi malo dogaja. Gor dol. Bravo! Evo, pretekli smo prvih 7 km. Dobro nam gre, tempo je pravi. Družba je prava. Majstori! Tečemo skozi lepe tane. Tu je eden ožjih delov Boke Kotorske, kjer vozi tudi trajekt. Bravo! Proga je zelo lepa. Skozi ob morju skar. Samo v Tivatu smo malo zavili po notranjosti. Da imamo pa cesta in morje. Tu so pa verige, najožji del Boko Kotorskega zaliva. Zakaj verige? Ker so v zaščito Kotorja tega zaliva so čez morje potegnili verige, da niso mogle napadalne barke vstopiti v zaliv. Na drugi strani je perast. Bravo! Bravo, bravo! Bravo! Bravo, bravo, štafetaši! Hvala, hvala. Tole tablo 32 bomo pa še enkrat gledali. Zdaj ni čisto res. Naredili smo 11 km. Tudi to tablo bomo še mogli videti. Jasmina, kako ti gre? Super. Taki 13 km, točno 1 ura. Lepo.
Zelo je lepo. Zelo lepo. Rahlo smo hitrejši od načrtovanega tempa, ampak računamo, da bomo to imeli malo za rezervo za na koncu. Bravo, bravo. Smo urbani tekači, ali nismo? Smo. To, Dobro nam gre. super. Za nami je že 17 km. Bravo, Jasmina. Super. Bravo, bravo. Že prihajamo v Kotor. Super. Kjer bomo maratonci obrnili. Da še dodamo še en mali maratonček, da bo skupaj za en velik maraton. Zelo dobro nam gre. Jasmina, pretekli smo ravno 20 km. 20 km, točno v 1 uri, 30 minut, In še nekaj sekund. 25 sekund. Svaka čast. Bravo! Zelo lepo je teči 17. decembra v kratkih hlačah in kratkih rokavih. Jasmina celo brez rokavov. Bravo, bravo. Evo, za pol maraton sva rabila 1 uro 35 minut. Zaenkrat sem 4. ženska. Bravo, Jasmina. Bravo! Ekipa, bravo! Bravo, bravo! Super! Bravo, Anja! Evo, 22 km že za nami. Bravo! Super! Bravo! Čestitke! Gremo naprej! Bravo, bravo! Za nami je že 27 km. Tečemo 30 km. Super! Pretekli smo že 30 km. Dobro nam gre. Bravo, bravo! Še 5 km. Bravo, Jasmina, bravo vsi! Prihajamo v cilj, še manj kot kilometer do cilja. Bravo! Bravo za osebne rekorde! Bravo! Gremo do cilja! Kotor čaka!